Pozdravljeni v oddaji Vroči stol z Vladimirjem Voduškom. Dobro večer, spoštovane gledalke in gledalci. V nedeljo bomo šli že drugič v kratkem času na referendum o spremembah zakona o RTV-u. Prvič smo šli septembra 2005 glasovati o tako imenovanem Grimsovem zakonu, ki je takrat obljubil boljši program in cenejšo naročnino. Po petih letih bomo v nedeljo ponovno odločali o novem zakonu o RTV-u, ki obljublja, da bo skušal izriniti politiko iz RTV-a. Novinarji pa ne bodo več javni uslužbenci. V nocojšnjem vročem stolu obljubljamo zanimivo soočenje med nasprotniki in zagovorniki novega zakona. Najprej pa predlagam, da pogledamo prispevek. Samo popravki tako imenovanega Grimsovega zakona bi bili premalo, ker ima preveč spornih rešitev, ki ne sledijo razvoju, depolitizaciji javne radiotelevizije in ne urejajo številnih modernizacij in načel, ki jih priporoča tako Evropska unija kot življenje samo. Ne gre le za levitev tehnologij, temveč tudi za levitev in razvoj vsebin z področja javnega interesa. Novi zakon omogoča pregledno poslovanje, da vsaj vemo, kam gre naš prispevek, pa tudi avtonomno oblikovanje programa, ki bo vrnil zaupanje v radiotelevizijo Slovenije, odgovornost vodilnih in nadzornih organov, dobre razmere za zaposlene in pogoje za razvoj, ki jih narekuje nova tehnologija in spremenjena vloga medijev v tej družbi. Zagovor novega zakona strani ministrice za kulturo je nujen, saj so gledalci že pobegnili od javne televizije k komercialnim ponudnikom, ko so očitno začutili, da jim javna televizija ne zadošča več. Pa so gledalci res tisti, ki lahko odločajo o zakonu na referendumu? Prevladuje mnenje, da bo tudi tokrat odločeno na podlagi političnih opredelitev. O zakonu, ki bo depolitiziral radiotelevizijo Slovenije, se bomo torej opredeljevali med političnimi ocenami. Gre za osnovo za kakovosten program, boljše poslovanje in večji vpliv civilne družbe ali le za nedvoumno privatizacijo RTV-a, s katerim si vlada želi zagotoviti sistemsko ragljo. Pozdravljam na tojšnje sodelujoče gospoda Vita Rožeja, poslanca Zaresa, gospoda Mirana Potrča, poslanca in podpredsednika SD-a. Dobro večer. Gospoda Antona Anderliča, poslanca LDS-a. Dobro večer. Gospod Evo Irgl, poslanko SDS-a. Dobro večer. Gospod Olgo Franca, podpredsednico SLS-a in pa gospoda Bogdana Baroviča, namestnika vodje poslanske skupine SNS-a. Srečno. Pa bi mogoče najprej eno provokativno vprašanje. Vsi se v tem trenutku ukvarjajo z Julianom Assangeom in Wikileaksom, pa bi recimo zagovornike novega zakona vprašal, če bi recimo bila v Sloveniji podobna situacija, kako bi reagirali kot politiki ali kot, kako bi recimo reagirali proti temu, da se objavijo neki zaupni dokumenti vlade. Kdo bi bil po vašem odgovoren za to? Oziroma, kako bi se ta zadeva iztekla po novem zakonu na RTV-u, gospod? Mi smo pravzaprav tak primer že imeli. Mi smo imeli primer vašingtonske depeše. Ne? Zdaj pa najbrž vi boljši kot jaz veste, kako se je ta stvar iztekla. Ne? Jaz mislim, da bi pri nas odziv vladni ne bil takšen, kakršen je v tem primeru. Tako radikalen, ne? Upam pa, če že ne vem, no, da imamo tudi manj razlogov za to, da bi tak odziv sploh bil. Ne. Skratka, da prvo kot prvo je naša diplomacija manjša, kot ameriška, niti ne bi mogla sproducirati toliko depeš, kot naredi ameriška. Ne. Upam pa, da deluje strokovno in ne po takšnih navodilih. Ne. Če bi bili recimo v nadzornem svetu, oziroma v programskem svetu, bi bil tak novinar, ki bi to objavil, discipliniran ali ne? Mislim, da ne. Zakaj pa? Mislim, da če so stvari javne, seveda javna televizija o njih mora poročati. Ne? Gospod Potrč, kaj pa vi pravite, kdo bi bil v takem primeru, recimo, oziroma kdo je v tem primeru odgovoren za to, da so depeše ušle novinarje ali ameriška vlada? Jaz mislim, da imamo pri nas zakonodajo, ki ureja objavo tajnih dokumentov in dokler zakonodaja je, jo je treba spoštovati. To velja za nas poslance, velja za državne uradnike in tudi za javnost. V vsakem primeru pa, če novinar dobi obvestilo
mnogokrat ga dobi po svojih kanalih in čuti, da bi sporočilo bilo korisno državljane, potem je njegova moralna dolžnost, da to objavi in zaradi tega ne bi smel biti preganjen. Gospod Anderlič, kaj vi pravite, recimo, če primerjate neke situacije, ki se dogajajo zdaj trenutno z objavo teh depeš? Nesporno je, da smo v času, v katerem nobena zadeva, ki ne zasluži statusa tajne, recimo temu skrivnosti države, ne sme biti skrita javnosti in v tem primeru je treba nesporno se postaviti na stran novinarja ali ustanovitelja tega portala Wikileaksa in tudi domačih, torej slovenskih novinarjev, ki pridete mnogokrat do podatkov, ki bi jih kdo rad zadržal za državne, za tajne, za skrivne in na koncu se pokaže, da so itak bili tretirani kot neki podatki, ki jih ne bi smeli tretirati kot tajne, kot zaupne, ampak mnogo prej na samem začetku dostopni javnosti in javnost bi jih morala presojati, ali sploh zaslužijo tak status ali ne. Gospod Irglo, kaj vi podpirate ta pregon Juliana Assangea ali mislite, da tako kot recimo avstralska vlada pravi, da je za to odgovorna pač ameriška strana oziroma ameriška vlada? No, jaz se sicer nisem poglabljala v to temo, moram reči, sem se bolj v zakon o RTV-ju, ampak tem bomo najbrž več kasneje rekli. Ampak, če me že vprašate, poglejte, tukaj so na dan prišle neke informacije, ki razkrivajo določene diplomatske poteze držav oziroma tudi določene tajne dokumente in izjave in seveda je treba biti pri taki situaciji, ki je zelo občutljiva za vse države. Za vse države, ne samo za Ameriko, ampak tudi za vse ostale, zelo previden. Menim pa, da to, kar se zdaj dogaja z gospodom Assangeom in s temi aretacijami, bi bilo pa potrebno še najprej počakati, zakaj so ga sploh aretirali in potem bi lahko dejali neke zaključke. Menim pa, da so novinari tisti, ki morajo seveda absolutno objektivno, nepristransko poročati o zadevah in če najdejo neko informacijo, predvsem, ki je vezana na poslovanje države in smatrajo, da mora javnost vedeti za njo, potem jo morajo absolutno objaviti. Gospa Franca, kaj pa vi pravite, mislim, ali podpirate to objavo zaupnih depeš? Torej, dokumenti, ki so označeni ali v javnem, ali v gospodarski sferi, ali na državni ravni, kjerkoli, kot poslovna tajnost, je potrebno to spoštovati. Vsako razkritje je sankcionirano, torej, na bilo kateri ravni. Tako da z tega vidika se ne strinjam s tem razkritjem, so pa te informacije hudo zanimive za javnost. Ampak, če nekdo prekrši pravila varovanja poslovnih skrivnosti, tudi če se gre za podatke v fizičnih osebah, podatke na bankah, tam so zelo zanimivi podatki tudi pri nas, pa v kazenskih zadevah, potem je treba taka razkritja preganjati, ker lahko zelo škodijo posameznikom državi pa sploh. Gospod Barovič. Ja, no, kriva ameriška vlada sama. Zdaj, sama mora vedeti, kaj so tajni podatki, kaj so javni podatki. In zdaj, če ne zna skritih tajnih podatkov, potem za to odgovarja. Zanimivo, ne, na Slovenijo se nanaša koliko 836 depeš. Seveda je to za javnost zanimivo. O tem, kako odreagirati do Wikileaksa, do lastnika, do novinarja, kot ste vprašali, ne, je pa čisto odvisno od osebine teh depeš. Skratka, jaz mislim, da se vrnem k vašem osnovnem vprašanju, ali po zdajšnjem zakonu RTV, ali pa po novem zakonu RTV, bi bila zgodba popolnoma ista. Popolnoma ista. Najbrže bi novinar dobil pohvalo, vlada bi se pa skregala, kako je dovolila objavo, oziroma kako je omogočila, da so sploh podatki, ki naj bi bili tajni, ušli izpod nadzora. Sem eno kratko repliko imel gospod Anderlič, potem pa gremo na zakon. Izvolite. Gre za to, da se je treba vprašati, kdo in s kakšnimi razlogi da na kakšen dokument oznako zaupno in kakšna je ta količina teh papirjev. Preveč jih je in na teh papirjih, ki sploh ne bi smeli biti tajni, se pojavljajo štampilke strogo zaupno in tako naprej, ker nek uradnik ali nek oblastnik ne bi želel nič, da se zve o njegovem početju. Zato to velja za
seveda en nek podatek, ki bi ga morali strogo restriktivno uporabljati. Takrat, ko res nekaj ni mogoče, da pride v javnost in da ogroža varnost državljanov in države in tako naprej, takrat bi se smelo to uporabljati. Tako, kot se to uporablja zdaj in kot je Wikileaks v bistvu osmešil države, poslovne subjekte in tako naprej, s tem, ko so shranjevali podatke, ki tja ne sodijo, to nas vse skupaj navaja na razmislek, kaj pravzaprav skrivamo pred državljani, kaj smemo skrivati in to moramo tudi s tem zakonom zdaj urediti. Na kratko, kaj gremo, izvolite. Zelo kratko, zdaj obstajajo povsod protokoli, kaj je poslovna skrivnost in kaj ni. In v osnovi teh protokolov je potrebno ravnati. Seveda je to razkritje pokazalo, da nič ni več 100%, ne? Nič ni več po 11. septembru 100% varno in tako tudi ti sistemi in elektronska sporočila niso varna v prometu. In to je pokazalo na višje zahteve po dodatnih študijah o varnostnih sistemih. Dobro. Zdaj, če povzamem, v bistvu novinar, v glavnem na RTV-o, niti po novem, niti po starem zakonu ne bi bil sankcioniran, če bi objavil tako stvar, recimo. Ne? Ampak, če se seveda vrnemo na zakon, zdaj, jaz sem si eno zanimivo vprašanje izposodil iz enega bloga, pa bi mogoče najprej nasprotnike zakona vprašal, poudarjate politizacijo. Kateri členi novega zakona nedvomno kažejo na to, da bi recimo po tem novem zakonu bila politizacija večja od starega zakona? Izvolite. Gospod Vodušek, se tukaj ne gre samo za člene, tukaj gre za celoten zakon. Zato pa je ta zakon tudi upeljan in se ga mora sprejeti. Vi morate vedeti, že na začetku ste povedali, da smo leta 2005 že glasovali o tako imenovanem Grimsovem zakonu na referendumu in takrat je seveda so državljanke in državljani Republike Slovenije dali jasno vedeti, da je zakon dober in da ga želijo imeti. In danes je ta zakon v veljavi. In ne samo to. Ta zakon je izpeljal RTV hišo iz rdečih številk. Vse do takrat, vse LDS-ove vlade, ki so imele zagotovo neko moč nad to hišo, so delovale v negativni bilanci. Po tem zakonu se je to spremenilo in ne samo to, upeljan je bil tretji parlamentarni program, ki, zaradi katerega lahko danes javnost zelo natančno spremlja, kaj politiki počnemo v politiki, kakšne zakone sprejemamo, kako deluje vlada, kakšne zakone nam ponuja in če se spopada z največjimi težavami, ki terajo pač trenutno slovensko populacijo. Skratka, lahko rečem, da je ministrica Širca s tem, ko je ta zakon uložila v parlamentarno proceduro, pravzaprav poteptala to javno izraženo voljo ljudstva. Mi se ne bi nič obremenjevali, če bi ministrica Širca želela nekatere stvari izboljšati, tukaj je nobenih težav. Ampak veste, demokracija oziroma demokratičnost ni v tem, da ti rušiš neko stanje, ki se je izkazalo za dobro, ampak je demokracija v tem, da skušaš izboljšati stvari. Da plastično povem, demokracija ni v tem, da okno razbiješ, ampak v tem, da okno čistiš. In dobro, ta zakon tega ne prinaša. Dobro, to se pravi, glede politizacije pa lahko še kasneje. Bomo bolj konkretno. Gospod Rože se javo za repliko, izvolite. Meni je jasno, da kolegica Jeglova ne more odgovoriti na vaše vprašanje številko člena v tem zakonu, ker takega člena v tem zakonu ni. Ne? Je pa zato seveda nujno vse skupaj zaplest, poenostaviti, zreducirati na najbolj banalne stvari, zato ker če bi se resnično poglobili vsebino tega zakona in to je, hvala Bogu, v zadnjem tednu recimo tu strokovna javnost naredila, tudi evropska, ne samo naša, bi ugotovili, da je ta zakon seveda mnogo boljši od prejšnjega. Ne? Manje politizacije, če je prej svet RTV imel 29 članov, od katerih jih je večina imenovala politika, jih ima zdaj samo še 17 in manjšino, jih imenuje samo še državni zbor, od tega enega obvezno na predlog opozicije. Ker se pa teh rdečih številk tiče, ne, pa seveda treba vedeti tudi na kak način je RTV splavala iz teh številk. Splavala je tako, da je prodajala delnice Eutelsata, družinsko srebrnino, da je recimo ministrstvo za gospodarstvo že po volitvah v prejšnjem mandatu, neko je pač samo še vršilo posle, recimo nakazalo več kot milijon evrov RTV-ju za digitalizacijo in RTV je to porabil za
plače. Ne? Na tak način se seveda tega ne da in ne sme pravzaprav delati. Tudi nadzorni svet je to ugotovil. Ne? Tako da mislim, da so te ocene napačne, pavšalne in da je ravno novi zakon pravi odziv na to še nekaj treba vedeti. Ne? Tudi ko smo se recimo znajdli poslanci novega sklica pred tem dejstvom, da moramo povišati RTV naročnino. Zakaj je bilo temu tako? Ker je prejšnje vodstvo, da karikiram, po kolenih kot okrog Brezjanske Marije hodilo okrog kulturne ministrice, da lahko prosim dvignete za en tolar, pardon, evro na ročnino, ker če ne, bo šla stvar v franže. Ne? Skratka, to je bila posledica Grimsovega zakona in s tem zakonom saniramo te reči. Gospod Potrč, mogoče bi nasprotno postavil vprašanje kot gospe Jurove, v čem po vašem ta zakon odrinja politiko od neposrednega vpliva na vodenje oziroma na RTV? Vsi vemo in to smo na vseh oddajah, ki smo bili povedali, da politiko na RTV ustvarjajo novinari. Ljudje, oni dajejo svoje znanje, svoje tudi prepričanje v program. Zato je najbolj pomembno, kako do uredništva in do novinarjev pridemo. In prav v tem je bistvena sprememba v novem zakonu, ki zagotavlja, da ne bo politika tista, ki bo pretežen del sveta RTV volila in ki bo potem zagotovila, da bodo tisti iz določene strukture politike, recimo vladajoče politike, določili, kdo so odgovorni uredniki, novinari, s tem posredno vplivali tudi na politizacijo samega programa. Morda je še kdo, ne vem, jaz sem bil v mandatno-volilni komisiji, ko smo prvi svet RTV volili. Vemo, kako so ga volili iz takratne koalicije gospe Irglove. Vsi so imeli listke in so imeli na listke napisano, koga morali obkrožiti, ker so morali določiti tisto število in tiste ljudi, ki so bili blizu politiki takratne koalicije, to je predvsem Janševe SDS, da bi lahko uveljavljali tudi potem takšno politiko, ki bi bila v njihovem interesu. Zdaj, z sestavo sveta RTV, ki je bistveno manjši, v katerem je več neposrednega odločanja civilne družbe, državni zbor imenuje samo 5 članov in še od tega 2 iz opozicije najmanj. In če bomo skupaj pogledali, potem bo koalicija imela bistveno manj članov oziroma iz koalicije bodo direktno voljeni samo tista 3, ki bodo izvoljeni iz državnega zbora. Vsi drugi so voljeni ali iz civilne družbe, ali verske skupnosti, ali rektorska konferenca in drugi. In to je tisto, kar daje novo kvaliteto zakonu o RTV. Samo kratko repliko na civilno družbo. Izvolite, mislim, drugače se pa gospod Barovič javo za repliko. Se opravičujem, samo na hitro. Glede civilne družbe se vedno znova ponavlja, kako ta civilna družba ni politična, je apolitična in tako naprej. Jaz absolutno s tem ne morem strinjati. Tukaj sedi nasproti kolega replika. Anton Anderlič, ki je predsednik, mislim, da Zveze za avto, moto, šport. In kot predsednik tega društva ali zveze, ki je kot civilna družba tukaj formirana, bo lahko postavljal ljudi v programski svet. Zdaj mi pa vi odgovorite, a je gospod Anderlič politik, je politična oseba, celo javna oseba oziroma deluje v politiki aktivno ali ni politik. Tako si vi predstavljate današnji zakon in jaz absolutno ne morem pristati na to in to je absolutno politizacija. Gospa Irglova, zelo kratko bom, ker o tem vsakokrat govorimo. Mi si mislite, da je civilna družba samo tisti, ki je iz vaše stranke. Civilna družba ni tisti, ampak civilno družbo izberejo predstavniki določenega združenja, športnega, kulturnega, kakršnega koli in tisti, ki v njem tem združenju leta in leta aktivno deluje, on je njihov predstavnik in v RTV-ju ne bo govoril kot politik, ampak kot njihov predstavnik. Vi pa vemo, da vsak od nas, sploh če je izobražen ali pa aktivn, ima določeno politično prepričanje, ki ga nosi seboj tudi v civilno-družbeno aktivnost. Ampak tam v svetu RTV mora kot predstavnik te civilno-družbene organizacije delati. In smešno je, ampak res smešno, da vsakega, ki nima napisano
da je z vaše stranke štejete, da ni ta pravi iz civilne družbe. Gospod, tukaj, gospod Potrč, to je absolutno potikanje. Tukaj pa moram reči. Poglejte, jaz ne vem, koliko krat je gospod Grims to govoril, jaz govorim to danes. Ampak lahko pa rečem, ni vsa civilna družba spolitizirana, nikakor ne. Ni, to drži. In tudi je avtonomna in dobro upravlja svoje delo. So pa nekatere civilne družbe, ki jih lahko naštejem tudi še v nadaljevanju. Ni to samo gospod Anderlič, ampak tudi gospa Mateja Kožuh Novak, pa gospod Kociančič, ki je spet postal tudi... Ampak zakaj recimo Mateja Kožuh Novak? A lahko povem do konca? Izvolite, gospod Anderlič. Se mi ne dovolite, da povem. Izvolite. Gospa Jergljeva, gledajte, danes je gospod Petek že govoril na neki drugi odaj podobne stvari, pa mislim, da gospod Grims, pa gospod Jerovšek in tako naprej, pa Gorenak in tako naprej. Vi ponavljate neke stvari, ki nimajo nobene veze z nezakonom. So resnične v tem delu, da ste hoteli pred 6 leti vso civilno družbo uničiti, postaviti vsa ta združenja, vso to organiziranost svoje ljudi, tak je bil vaš politični program, zasest vsako poro, kjerkoli je mogoče, kjer se ljudje združujejo. V Sloveniji imamo dolgo tradicijo organiziranja civilne družbe v razna društva, od gasilcev, Rdečega križa, športa in tako naprej. In nekateri smo tam že po 30-40 let, ko še tudi države ni bilo. Torej, da se nekdo, ki je naj si bo politik, naj si bo zdravnik, naj si bo karkoli, aktiven tudi popoldan, soboto in nedeljo v civilni družbi, je to narobe. Ampak pojdite v Zvezo za avtošport, vabim vas, pridite, osebno vabilo boste dobili in sodelujete tam vsaj pol leta, pa boste se sami prepričali, kako to deluje. Tisti, ki zna, recimo njegov podžupan... Mogoče bomo zamenjali predsednika po 40 letih. Ne, jaz nisem 40 let predsednik, da ne bi bilo nesporazuma. 10. Ampak, gledajte, njegov podpredsednik, gospod Kurent, oziroma podžupan v Trbovljah, bivši, je v tej isti zvezi aktiven in to zelo koristno opravlja nekatere stvari, pa nimajo nobene veze ne z SNS-om, ne z LDS-om, ne z SDS-om. Tisti, ki čuti, da bi lahko kaj prispeval, da bi svoje interese udejanil v tej zvezi, jih udejanil. In to je vse. Gospod Barovič, verjamete, bistvo, da se pač vladajoča koalicija oziroma predlagatelji zakona pravzaprav samo omejuje oziroma odpoveduje o temu vplivu neposrednemo preko imenovanja organov v programski svet skozi parlament, da se pravzaprav odpoveduje od tega vpliva politike? Ne. Že ta pogovor do zdaj je pokazal, da je depolitizacija javnega zavoda še Radio Televizija Ljubljana, ne glede po novem zakonu ali starem, nemogoča. To je zdaj ta razprava pokazala. Nemogoča. Tudi, če izključimo civilno družbo, imamo 2 člana, če zdaj govorimo o svetu, ki jih imenuje predsednik države, tudi v tem nekateri strokovnjaki govorijo, da je protiustavno. Imamo 5 članov, ki jih imenuje državni zbor, imamo 2 predstavnika manjšin. Politika je bila, je in bo navzoča. In politizacija in depolitizacija je zapisana v popolnoma vsakem členu tega zakona. Ampak tisto, kar pa meni osebno in mojim kolegom dejansko zbuja dvom o tem zakonu, je pa čisto enostavno prvi odstavek 2. člena tega zakona, ki pravi, Radio Televizija Slovenija je samostojna pravna oseba javnega prava posebnega kulturnega in nacionalnega pomena. Soj generijski, brez namere, se ga tudi na pamet ne znam naučiti. Tukaj notri je skrito vse. Tukaj notri je skrita politika, tukaj notri je skrita komercijala, tukaj notri je skrita vse slabo tega zakona. Gospod Potrčan, replika. Kolega Vladovič, vejte, bi jo rekel sam naslednji. Gotovo, da bo politika prisotna. Samo vas sprašujem, ali je predstavnik civilne družbe bolj avtentičen, če ga imenuje ta organizacija, ali če ga imenuje vladajoča stranka v
v državnem zboru. Vprašanje je, kaj je bolj avtentično, ali tisti predstavnik, ki je neposredno izvoljen in zagovarja, uveljavlja stališča te organizacije, ki jo predstavlja, ali če med njimi izbereta pravega večina v državnem zboru. In to je ta razlika. In meni se zdi ta razlika zelo, zelo bistvena. Najbolj avtentičen je pa točno tisti, ki do tega trenutka, ali pa so tisti, ki do tega trenutka, saj jaz jih osebno nisem slišal, o tem zakonu niso povedali svojega mnenja. To pa so ustvarjalci programa in dela v javnem zavodu Dobro. Radio televizije Slovenija. Novinarji. Veliko jih je povedalo, zelo bojijo situacijo. Ampak novinarji so povedali, oba združenja novinarjev sta povedala svoje mnenje. Različno, ampak povedala sta ga. Ustvarjalci tako radijskih kot televizijskih programov pa podpirajo. Gospe Franci, moramo dati besedo, ker ni imela še polpa nadaljujemo. Izvolite. Torej, ko govorimo o politizaciji, mislim, da moramo ljudem povedati iskreno. Politika je bila v RTV-ju in politika bo v RTV-ju. In nehajmo se sprenevedati in praviti, da je sedaj manj. Sedaj jo je po številu članov 41%. Tudi prej jo je bilo in sedaj, in sedaj jo je tudi 41, kar je veliko. In tudi predstavnika italijanske narodne manjšine in mađarske sigurno ne bosta totalno neodvisna človeka. Druga stvar, tej vladi se mudi, spreminja ta zakon, ker prehiteva po levi, namesto da bi se prej zakon o medijih sprejel, zato ker se bodo v 3 mesecih po morebitnem sprejemu zakona zamenjali vsi organi. Od programskega sveta, uprava bo petčlanska, se bo jačala nadzorni svet in tako dalje. In tukaj je pač priložnost vladajočih, tako kot je vselej oblast slastna, da postavi svoje in kadruje preko vseh kanalov, ki so možni. In ljudje mi treba dopovedati, ko je in pika, drugačni. Izvolite, na kratko replike, še dve, potem pa... Če bi ja, niste uspeli. V 2 letih se po zdajšnjem zakonu bi to seveda dalo narediti. Ne? Za razliko od prejšnjega zakona, ki je bil 3 mesece, potem, ko je nastopil mandat, nov mandat spisan in sprejet, ta 2 leti nastajal, zato ker se ga je strokovno pripravljalo. Ko ste pa vsi govorili o tej civilni družbi, ne, ki kako da je politizirala, mi je zanimivo. Nihče ni omenil Rimokatoliške cerkve. Ne? Ona ima predstavnika v tem svetu. Zdaj, lahko si sicer tudi vsi mislite, da bi da politično ne opredeljena, jaz bom pač si vzel to možnost, da so tudi verske skupnosti take, ki so lahko ideološko in tako drugače svetonazorsko opredeljene in doktrinirane in seveda, ne, se more konec koncev ta svet odsevati vso pestrost vseh pogledov, vseh gledalk in gledalcev, plačnikov električne energije, vseh državljank in državljanov. Ne. Dejstvo pa je, in to priznavajo tudi tuji strokovnjaki, da je prvo kot prvo svet manjši in če nič drugega, bodo zaradi tega senine manjše in bomo že zaradi tega prišparali, kar se tiče 5-članske uprave. Ne mislite si, da zdaj, ko je en direktor, ima pa kaj manj pomočnikov direktorov in da je teh ljudi kaj manj. Ne. In dejstvo je seveda, da je bo zdaj politike manj. Nihče ne trdi, da je to idealno, ampak kdo pa ne bo tisti, ki bo predstavljal državljanke in državljane kot nadzornike v javnem zavodu. Kdo je to? Ja, politiki, ker politiki smo tisti, ki imamo ta mandat dan na volitvah, da v imenu suverena in to je ljudstvo, opravljamo neke stvari za čas trajanja našega mandata. Tako je bil prej formiran programski svet. Ravno na tem, kar ste zdaj povedali. Franca, res bi, je, vas smem prašati. Točno to. Ali bi lahko odgovorite na to? A je večji vpliv politike? Če izmed takozvane civilne družbe zbira večina politikov, poslancev v državnem zboru, ali če si predstavnika zbirajo sami? Kje je večji vpliv politike? A je isto to? Politika je povsod upeta. Že, samo kanali vpliv, so različni. A je vpliv etablirane politike, te uradne, enak je. Tudi če Društvo upokojencev samo imenuje svojega predstavnika enako, kot če ga volim jaz kot večina v državnem zboru. Sej, lahko rečete, da je to enako, samo potem boste smešna, brez zamere. Pravi, da se ne da zmeriti. Društvo upokojencev je lahko 4 desusa. Dobro. Ja. Ampak sami so ga zbrali. Ja. Za njih je, za njih je to pravi predstavnik. Pač politik, ne? Ja. Recimo Bobu Bob in tako je, enak, taka je naša družba, se inoč narobi. Kaj potem po vašem mnenju bi bilo najboljše, da državni zbor vse predstavnike v svete RTV imenuje? Ker je tako ali tako vseena figa. Ne, ni vseeno. In mi smo se v tem zakonu potrudili, da jih imenuje državni zbor čim manj in da čim več jih imenuje neposredno civilna družba. In če boste kdaj imela priložnost prebrati mnenje, ki ga je dal Svet Evrope, boste videli, da je to njihov glavni poudarek, da se na ta način, da sami izbirajo člane v interesne v svet, da je to glavni poudarek, ki omogoča večjo neodvisnost. Ne da jo zagotovi, ampak omogoča. Če pa to dela politika, je ni, ne more omogočiti. Preberte si, boste videli.
prebrala. Dobro, jaz predlagam, no, pa je to res? Da... Eno mnenje, druga praksa pri nas. Jaz predlagam, da nadaljujemo takoj po oglasih. Ponovno pozdravljeni v oddaji Vroči stol, pa bi mogoče, da zaključimo ta prvi del debate, eno provokativno tezo postavo. Ne? To se pravi, gospod Barovič, mogoče bi vas vprašal, sedanja garnitura oziroma sedanja vladajoča politika predlaga zakon, ki bi pravzaprav naslednji garnituri politični, če bi prišlo do spremembe, onemogočil, da bi neposredno po zmagi na volitvah postavila svoje ljudi v programski ali pa v nadzorni svet? To je sicer možna domneva, ampak ni to bistveno. Še enkrat pravim, ni to bistveno. Bistveno je, pogledajte, ne moreš verjeti zakonu, pri katerem, in to je dejstvo, ne govoriti, da ni res, ni sodelovala stroka. Stroka je prenehala sodelovati. To je zakon, pri katerem niso bili upoštevani amandmaja Društva novinarjev, Zveze društev novinarjev, kulturnih novinarjev. Ampak pa dobro, tu sta dve združenje, ki imate popolnoma različno mnenje. To so ustvarjavci in programov in so oblikovalci programov javnega zavoda RTV in če takšni ljudje pri oblikovanju zakona ne sodelujejo, jaz takšnemu zakonu ne verjamem, da je dober. Še nekaj, zakon, kolegice in kolegi, kakorkoli, ne dela programov. Program delajo ljudje in ne zakon. To je druga zelo pomembna teza in tretja, ki pa nas v Slovenski nacionalni stranki zelo moti. Ne? Je pa, kar se zadnje čase zelo poudarja, priporočila Evrope. Razlika med Evropo in med državami v Evropi in Slovenijo, med vsako posebej, je zelo velika. In ne dovolimo v Slovenski nacionalni stranki, si ne dovolimo, da bi zdaj Evropa oblikovala neko politiko. A veste, zakaj se Evropa vtika v to? Zato, ker bo tisti del, komercialni in zasebni, ki bo možen v novem, po novem zakonu, v javnem zavodu, seveda prihajal kot dober posel za tiste druge države Evropske unije. In še zadnji odgovor, ki je pravzaprav vprašanje, rekel sem še enkrat, da to je samo domneva, jaz to ne bi učital zdajšnji oblasti. Zakaj v bistvu je sploh po par letih, ko smo komaj sprejeli nek zakon o RTV, ki pač je ustvaril nek program, ki je tudi finančno bil znosen, ki je bil drugače znosen, zakaj ga je potrebno na vrat, na nos, zdaj spreminjati? Če bi dobil ta odgovor, potem bi mogoče na ta zakon gledal drugače. Dobro, pa mogoče gospod, mislim, da se gospod Rože prvi javil, pa izvolite, pa gospod. Potem, zakon so pomagali pripravljati strokovnjaki, okrog 30 njih in to ravno tako drži. Eni se s tem delom niso strinjali, eni s kakšnim drugim. To je eno dejstvo. Drugo dejstvo je, da zaposleni na Radio Televiziji Slovenija podpirajo ta zakon. Novinari so sploh za dan, dva nazaj to jasno izjavili, aktiv novinarjev televizije, aktiv novinarjev radija. Ne? Sicer bodimo realni, če bi hotel si ustvariti sliko, kaj si vsi, ki so ustvarjajo program, miselijo, bi v dobršni meri morali prašati honorarce, ker teh je zdaj na javnem zavodu pravzaprav največje, vse tisti, ki nosijo program. In to je tudi eden od teh varčevalnih ukrepov bil, ne? Ki jih je kolegica Irglova tako hvalila. Ne? Taka so pač zdaj dejstva. Ne? Da, tisto, kar pa Evropa tudi zahteva, je pa točno to, da se loči sfera javnega od sfere komercialnega, da se skratka ve, kateri programi so javni in ta zakon jasno postavlja, katere so tiste vsebine, ki so javne, ki so v interesu, ki so izobraževalne, otroške, kulturne, takšne in drugačne, za katere kakšnega komercialnega interesa, ki je druge ni, ne, in katere so tiste, ki so lahko tudi komercialne. Ne. Hecno mi je pa poslušati kolego Baroviča, starejši gledalci se bodo spomnili, on je na televiziji recimo sodeloval tudi kot voditelj žreban loterije. Ja, kaj pa je žrebanje loterije druga kot komercialna vsebina na javni televiziji? Mislim, eklatantnejšega primera si pa pač težko zamislimo, zdaj jaz ne vem, ali zato, ker smo se z leti tako navadili na te komercialne vsebine, to zdaj pomeni, da so te v javnem interesu? Niso. Niso. To je vsebina, ki je eklatantno komercialna. Ne? In nehajmo se sprenevedati. Če kdo misli, da zdaj komercialnih vsebin ni bilo in še celo, da te komercialne vsebine niso imele prednost pred tistim, kar je javno, se seveda hudo moti. Odslej naprej, če vodstvo radio televizije ne bo zadovoljilo standardov, če ne bo izpolnilo kvote tega programa javnega, ne,
je to razlog za njihovo razrešnico. Ne? In tisto, kar pa je komercialnega, se seveda lahko dogaja, je pa mnogo bolj točno določeno po zdajšnjem zakonu kot po prejšnjem, ker če je voda kalna in se v njej lahko ribari in se meša to in ono, je seveda več možnosti za malverzacijo, kot pa če so stvari jasno ločene in se tudi ve, šele potem, ko se izpolni kvota javnega, se lahko začne lahko prednost daje komerciali. S dobičkom iz komerciale se mora najprej pokriti primanjkljaj v javnem, če je temu že tako, skratka, da in če je pa tega dobička več, se potem zakonu lahko celo vrne naročnina plačnikom elektrike, ko je pač kvota javnega programa izpolnjena in če res vodstvo tako dobro dela. In šele potem si lahko vodstvo recimo deli nagrade. Zdaj seveda temu ni bilo tako. Lahko vas spomnim samo na pogodbo, ki je imel doznešnji bivši direktor Guzej in kakšne so bile debate o tem, ali bi mogel on dobiti 12, 24 ali ne vem koliko plač za nazaj, ki seveda niso majhne. Ne? Dobro. To je razlika med tem starim in novim zakonom. In kakšna bo zdaj razlika med žrebanjem lota po starem zakonu in po novem, glede na to, da ste to omenili? Popolnoma nobene. Ljudje se vidijo, kjero številko so bile žrebane, seveda. Denar od dobitkov, ne? Gre pa v dobrodelne namene. Razlike ne bo čisto nobene. Zato ni treba spreminjati zakon. Žreban je lota. Točno in seveda tudi lahko ostane, če se ljudi. Razlika pa seveda je, ne, da če je treba izpolniti najprej kvoto izobraževalnega programa, bo se pač snemanje za loto snemalo ob 3 zjutraj, če je treba zvečer, se bo pa snemal izobraževalni program, ker ima prednost. Gospod Potrč, zdaj, gospa Širce je danes rekla, da če zakon RTV ne bo podprt, se bo zgodila katastrofa, ker ne bomo sledili tem priporočilom Evropske unije in blokirali razvoj? No, jaz o nobenih katastrofičnih stvarih ne bi rad govoril. Bi pa kljub vsemu rad rekel gospod Barovič, pa sva dobra kolega Marski in kdaj sodelovala, da izmišljati stvari si ni dobro. Naprimer? Poglejte, bom povedal, za veljavn zakon je ne politika, ki je nasprotna, ampak gospod Grims sam povedal, da ga je napisal. On, hvala vse s tem, da ga je napisal. Po našem prepričanju bil slab, ker je omogočil politizacijo. Glede sedanjega zakona danes so Slovenke in Slovenci naši državljani dobili na dom. RTV je zakon. Stališča vladajoče koalicije o tem, ampak v teh brošuri so zapisani strokovnjaki, jaz jih ne bom se bral, vsaj 10 in več, ki priznavajo, da so sodelovali, ki predlagajo ljudem, da gredo na referendum in podprejo zakon in ki mislijo, da zakon vsebuje vsebinsko mnogo boljše rešitve, ko jih ima veljavni zakon. Zato vi lahko z njimi ne soglašate. Samo reč, gospod Barovič, da strokovnjakov pri tem zakonu ni bilo, enostavno ni res, je izmišljotina in se to ne da in ne sme tako lagati ljudem. Gospod Miran Potrč, jaz se prav nič ne sekiram ta trenutek. Zakaj ne? Zato, ker nisem si jaz to izmišljal, ampak ste vi isto izjavo zdajle. Kaj? Postavili na laž gospoda Vinka Vasleta. V redu? Vinko Vasle je izjavil jasno in glasno. Vinko Vasle je eden od mnogih, ki je sodeloval. Vinko Vasle je kot odgovorna oseba izjavil zakona o RTV, od zakona o RTV so se strokovnjaki distancirali in tudi celo člani ekspertne skupine, ki jo je imenovala ministrica. S podpisom dr. Slavko Sprihal, dr. Sandra Bašič Hrovatin, dr. Rajko Pirna, dr. Marko Milosavljević in tako lahko berem, so izjavili, da so sodelovali in da je vsebina tega zakona boljša od prejšnjega. Dobro. Različni so. Jaz vam ne bom rekel, da ste si izmislili, ker si tudi jaz nisem. Prebral sem. Nikoli si ne izmišljam, vedno sem pripravljen. Ok, gospod Andelič, pa gospa Jurglova, pa gospa Franca. Danes smo na komercialni televiziji. Bistvo, ki je skozi ta zakon zajeto, je to, da si državljani in državljanke, ne samo, da si plačajo skozi RTV prispevek oziroma prispevek po priključku za elektriko, ne samo zaslužijo, imajo pravico, da preko javnega servisa dobijo in pravo informacijo, dobijo kulturne vsebine, dobijo izobraževalne in vse ostale. In to je bistvena razlika. In danes govoriti o komercializaciji, o privatizaciji in o drugih stvareh, ki ne bi bile v ozadju, niso korektne, niso točne. In v tem je poslanstvo, če hočete, javnega zavoda do zdaj, v bodoče bo to gospodarska družba sui generis in čekaj,
Potem si državljani in državljanke preko civilne družbe, preko zastopstva v svetu RTV-ja in v nadzornem svetu ne samo zaslužijo, imajo pravico, da oblikujejo stvari tako, kot jih oni pričakujejo. Dobre. Če smo jih prisilili v to, da morajo plačevati, država jih je prisilila, kar delajo praktično po vsej razviti Evropi in širše, da zato, da so ljudje informirani, da se dviguje splošna kultura, razgledanost in tako naprej, dolžni tudi nekaj plačati, naj se na ta način, neodvisno od politike, ki je dejansko skozi nov način imenovanja, bo manj, ne bojo nič. Dobro. To je jasno. Ampak, vendarle za tako, to gre. Tako. Izvolite, gospa Jerulo, sam eno ja. Temo bi odprlo, ne, ja. Bistvo, zdaj, pa ki je treba tudi, še kaj pojasniti za nazaj, boste, ker boste, govorijo samo okolici. Izvolite, zdaj teza, ki se pač postavlja, ki jo postavljate nasprotniki tega zakona, je, da bo, da je privatizacija javnega zavoda. Ja, pogledajte, se zdaj smo prišli do bistvenega vprašanja. Do zdaj se mi zdi, da smo se pogovarjali o manj pomembnih zadevah, ki jih spreminja ta zakon. Ključno pri tem zakonu je, da se spreminja statusna oblika RTV zavoda. Tako bomo dobili neko vrsto hibrid oziroma dvoživko med pol javnim zavodom in pol gospodarsko družbo, kar pomeni, da bomo na eni strani imeli komercialne vsebine, na drugi strani nekomercialne, ampak verjemite mi, vsaka hiša skuša delovati čim bolj tržno, se pravi, čim bolj, da skuša pridobiti čim več sredstev, kar pomeni, da bo vedno več vlagala v komercialne vsebine, tipak Big Brother, pa ne vem, mogoče Kmetija slavnih in tako naprej. Tiste vsebine, ki so pa prioriteta te javnega zavoda RTV hiše, ker moramo vedeti, da to ni komercialna televizija, so pa izobraževalni programi, kulturni programi in znanstveni programi. Jaz sama sem dolgo let delala v tej hiši, tudi kolega Barovič je delal tam in moram povedati, da ohranjam še vedno stike z ljudmi v tej hiši in se tudi pogovarjam in odkrito so mi povedali, da jih je strah te spremembe, ker po mojem mnenju bo prinesel organizacijski kaos v to hišo. In kaj bo? Do česa bo to pripeljalo? Do bistvenega momenta. Da se bodo lahko finance ne bodo več tako stabilne, kot so bile do sedaj in program je možno, da se bo se pravi bolj komercializiral, kolikor se je doslej. In še nekaj bom rekla. Ukolikor se bo ohranila takšna oblika, statusna, kot jo predvideva ta zakon, potem bo v primeru, ko bomo v situaciji, ko bo ta hiša zašla v rdeče številke, bomo seveda to plačevali državljanke in državljani Republike Slovenije. Ko pa bo ta hiša recimo naredila nek dobiček, si bo pa to delila petčlanska uprava. In oprostite, tukaj to ni absolutno pravično in to je srž in problem tega zakona. Če lahko po vrsti gremo ali direkt, če je direktna replika, potem pa... Direktna replika. Ravno v tem je prednost tega zakona. Delitev med tistim denarjem, ki bo prišel iz RTV prispevka in tistim, ki bo iz komercialnih razlogov pač prispevek ali pa pač v skupnem budžetu, je nesporno ločen. In vse tisto, kar bo iz komercialnega doseženo kot višek, se bo moralo vračati v program. Dobro. In to je ključno. Tako, in govoriti o tem, da se bodo nekaj delili in tako naprej. Je tako je postavljeno v zakonu. Če ste vi predsednik oziroma vodite neko podjetje, potem se boste verjetno trudili, da boste ustvarili čim večji dobiček. Kar pomeni, da boste delali na tistih vsebinah, ki prinašajo ta dobiček. Ne, in to zato, ker RTV je organizacija posebnega pomena. Res je in tega se moramo držati. Ja, to je osnovno poslanstvo RTV hiše. V tem je pa što z tega zakona. To, kar ste vi povedali o komercializaciji, apsolutno drži za zdajšnjo ureditev, ko stvari niso ločene in niso določene. To, kar govorite o statusni obliki, tisto, kar prevzema ta oblika sui generis, ki ni tako strašno nenavadno, kot bi kdo mislil, mislim, v Sloveniji jih imamo več. Slovenska akademija znanosti in umetnosti je tudi ena takih, ki ima sui generis zakon in tako obliko, pa zaradi tega nihče ne dvomi, so to res pravi znanstveniki in tako naprej. Da vam povem do konca, to, kar ste rekli o izgubi, ni res. Ker
to, kar ta zakon uvaja, je točno osebna odgovornost članov uprave, članov vodstv. To je to, kar zdajšnji zakon ni. In to noben drug zavod tega nima. Ta bo to imel. Skratka, vodstvo bo z osebnim premoženjem jamčilo za to, da bo zavod delal dobro. Ne? To, kar ste pa rekli o prelivanju dobička, če pa bo, se bo pa razdelila petčlansko uprava. Ni res. Zakon točno določa. Z dobičkom se najprej pokrije tisto, kar rabi, tisto, kar je v javnem interesu, da se izvaja. Ko je to narejeno, se najprej razdeli denar med vse delavce na javnem zavodu. Seveda, ker so oni so ustvarjali to. Naslednji korak je šele, da to lahko naredi uprava. In še to so določeni procenti, koliko se tega dobička sme deliti. To, kar ste vi rekli, da si bo vsaka direktor vsake firme si prizadeva, velja za komercialne televizije. Za javno po tem zakonu ne velja, ker direktor javne televizije, dokler ne bo izpolnil kvote javnega, nima kaj drugega početi. In to piše dobro. V zakonu. Če bi ga brali, bi vedeli, da je temu tako. Gospa Franca, pa potem gospod Poterč, dovolite samo, ker že... Zakon smo zelo dobro brali in to večkrat. Poglejte, očitno te nove oblike tudi pravna vladna zakonodajna služba ne pozna, kajti v mnenju na 16 straneh je bilo spisano in podali so pripombe na 55% členov, ravno o tej novi statusni obliki pišejo, da ne obstaja v slovenski zakonodaji in da bo ta nova oblika... Tudi samo eno akademijo znanosti in umetnosti imamo. In da očitno zakonodajna služba premalo zna, so slabi pravniki, da bo imela probleme z registracijo. Torej, javni zavod ne bo nikoli več tak, kot je bil, če bo zakon sprejet. Zakaj? Ker se tudi hvala vso Bogu, premoženje prenaša v last RTV-ja in to premoženje se bo lahko obremenilo, se bo lahko zadolžilo, lahko se ga bo odtujilo in oddalo v najem in tukaj so zelo majhne varovalke, pomeni nad 0,1% je tista meja, to je približno 130 tisoč evrov danes in tukaj se lahko zgodi privatizacija. Nadalje, tudi v procentih strukture prihodkov RTV-ja je sedaj 70% iz naročnine, torej iz plačil prispevkov. Ostalo je komercialni del in v komercialnem delu jasno v zakonu piše, da ga lahko pridobiva iz dobička in iz sredstev, ki jih RTV nalaga v druge gospodarske družbe. Pomeni, posluje po načeli gospodarskih družb in temu je tako. Izvolite. Tako piše. Tako piše. Resnice je bilo povedanih, da je nemogoče ugovarjati. Piše v zakonu. To, kar ste govorila zdaj o virih sredstv, piše, da ima televizija Slovenije več virov sredstv. Eno je prispevek, ki ga plačujemo, eno je budžet, eno so naložbe, ki jih ima, pa dividende, ki jih iz tega dobijo, pa še kaj. In to velja za vse, ne samo za komercialni del. Drugo, izrecno v zakonu piše, da mora komercialni del najprej pokrivati vse stroške iz javnega dela. Dokler vseh stroškov ne pokrije, ne more deliti. Tretje, jasno piše, da več kot 50% programa ne more biti komercialnega, če je, zato odgovarja uprava, tudi materialno odgovarja. Četrto, jasno je povedano, da če obstaja kakšen dobiček, ga delijo vsi, vsi so v tega udeleženi, tisti, ki so delali na programu in direktori. In še nekaj, če slučajno prije do tega, da je sredstev več ustvarjenih, kot je porabljenih, se to vrne, tistim, ki plačujemo RTV prispevek, tako da zmišljevati si stvari ni tako. Dobro. In še nekaj, brez omere. Izvolite. Nekaj prebral. Izvolite. Zakon zelo jasno določa, da je edini lastnik država. Vedeti moramo, da obstaja medijski trg in tudi, če imamo institucijo, ki izvaja javno službo, to še ne pomeni, da ta ne nastopa na trgu. Zato moramo RTV usposobiti za konkurenčno nastopanje na trgu. Če hočemo dober javni servis, mora biti konkurenčen in tega se ne sme doseči s cenenimi oddajami. Veste, čigav pismen tekst je to. Doktor Rajko Pirnat, dekan pravne fakultete. Vsem spoštovanjem, ampak temu se reče gospodarska družba, ne? Izvolite. Tudi jaz sem, tako kot kolega Barovič in kolegica Irglova, delal in še delam na televiziji v kulturnem programu otroškem. Ne, in vam tudi povem, da snemam recimo oddaje od 6 zvečer do polnoči. Ne, zato, ker je takrat na voljo čas za otroški program, pa vi presodite, kakva prioriteta je zdaj otroški program. Kar se potiče teh gospodarskih družb, tehnologija gre naprej. Takrat se samo snemajo oddaje. Tehnologija gre naprej. In tisto, kar zdajšnji zavod RTV ne more početi, je recimo plačljiva televizija, pay TV. Ne? V Sloveniji najbrž da obstaja interes, da bi imeli recimo plačljive športne programe.
In lahko, lahko gre to tudi prek interneta in še kako. Tega zdajšen zavod ne more narediti, tudi če bi želel. Zato so te stvari noter. In marsikaj je še takih naprednejših tehnologij, ki se jih zdajšnja javni zavod ne loteva, ker se jih ne sme, se jih ne more. To ni v opisu delin javlok njegovih. Ne. Seveda, se kolega Grims ni mogel vsega tega vedeti, se on se ne spozna toliko na to tehnologijo. Ne. In to je tisto, za kar bi mogel iti recimo tisti 1,2 milijona z ministrstva na gospodarstvo, ko je stara vlada odhajala, ne pa za plače, pa za pokrivanje kočih. Zaradi tega rabi ta javni zavod take gospodarske družbe. Če jih bo delal v solastništvu še s kom, še s kakšnim portalom, ne vem, z Wikileaksom, s komerkoli hočete, kar kol ne počne, da bodo pač uporabniki, ki bodo to želeli, prišli do svojih vsebin, da si jih bodo naložili, da jih bodo plačali in da bo zaradi tega vsem nam treba plačati manj RTV prispevka, če vam najbolj banalno povem. No. Glejte, vlada v tem trenutku nima verodostojnega spiska premoženja, ki se bo preneslo. Dovolite, da končam. Pojdite na spletno stran ministrstva za kulturo, pa poglejte, seveda, vaša stranka je to vprašala in zato je ministrstvo za kulturo objavilo na spletni strani vse, kar ste želeli. Imamo ta spisek, je objavljen spisek knjigovodskih vrednosti, vas lepo prosim, neverodostojen spisek, pomankljiv spisek, brez nobene odgovorne osebe, brez nobene knjigovodske prave evidence. Dobro, v tem trenutku ne veste, kateri... Ni. Ta spisek je zelo pomankljiv in podatki so neverodostojni. Dobro, vprašajte bivšega direktorja televizije, pravega spiska premoženja v tem trenutku ni. Vprašajte bivšega direktorja televizije, ki ste ga pomagali nastaviti. Žal je tako. Zakon pripravljamo in nimamo niti pravih podatkov. In pogleda in vpraša upravo, zakaj je dala napačne podatke. Dajte zahtevak. Pripravljati zakona bi tudi to moral pregledati. Zdaj, če se ostavimo pri tem statusa, ne, to bo gospodarska družba javnega interesa, veljala bo za njega zakonodaja za javne zavode in v točki osebne odgovornosti vodilnih članov nadzornega sveta se bo pa uporabljala vodilnih članov, to se pravi vodstvenih članov uprave in članov nadzornega sveta se bo pa uporabljala zakonodaja za gospodarske družbe. Kaj pravite na to rešitev? Kako bi vam jaz lahko odgovoril, potem bi bil genij namreč, če je zakonodajno-pravna služba državnega zbora ne zna opredeliti pojma, ki ga moram, prostite, prebrati. Samostojna pravna oseba javnega prava, posebnega kulturnega in nacionalnega pomena, težko pričakujete, da vam bom jaz znal razložiti ob množici strokovnjakov, doktorjev in magistrov prava, ki so zaposleni v zakonodajno-pravni službi. Ne nazadne, pogledajte. Spet smo se ustavljali pri denarju. Ja, verofinanciranje je 6, so različni, tudi prioriteta, kaj se in s česa se financira. To je vse jasno in glasno zapisano. Ampak kaj je bistvo? Bistvo današnje dileme je odgovor. Kaj je narobe, če javni zavod RTV Slovenija, ki vključuje radijske in televizijske programe in služi javnemu interesu, in eden največjih javnih servisov. Kaj je narobe, da javni servis, javna ustanova ne ostane, uslužbenci pa ne ostanejo javni uslužbenci? Dobro. Mogoče, gospod Andrić, izvolite. Lahko se je norčevati iz pojmov, iz tega, kako zakonodajno pravna služba ni znala definirati in tako naprej. Ampak zelo jasno iz te določbe izhaja, da je to zavod, sedaj nova javni zavod z poslanstvom, z nalogami, ki jih je za katerega država, velja zakonodaja za javne zavode. Tako ne, je, ki je ta država naložila tej organizaciji, kaj mora početi. Mora informirati, mora izobraževati, mora kulturne vsebine dodajati in tako naprej. In tukaj so stvari določene. To je poslanstvo in državljani in državljanke in tisti, ki plačujemo 70% tega budžeta pride iz naslova prispevka in se skozi to način upravljanja, ki je delno po zakonu gospodarskih družbah, delno po zavodih, na koncu pravniki znajo to razložiti. Ni res, da ne znajo. Govoriti o tem, da bi mi morali tukaj, ja, gotovo, to, da nekateri, nekateri pravniki ne znajo, nekateri nočejo, nekateri niso dobronamerni, tudi tako je. Tudi to velja. In tisti, ki so pozorno prebrali zakon,
gotovo trdijo, da je to prispevek k izboljšanju zakonodaje, k boljšemu servisu, k tem, da bo poslovanje preglednejše in da se bo dejansko vedelo, kaj je prispevek, kaj je komercialni del in kako se ta poglejte, skupni žakelj deli. Poglejte, vsaj tukaj poslancev, bodimo pošteni do sebe in do ljudi. Ko pride zakon v parlament, se v njem tudi v zakonodajno-pravni službi reče marsikaj. Upravičeno, kdaj pa kdaj tudi ne. Na koncu pa praviloma predlagatelji zakona z službo uskladijo tekste in v večini primerov, in tudi v tem je bilo tako, tudi zakonodajno-pravna služba reče, našim bistvenim pripombam je bilo ugodeno. In to je zdaj končno stanje, začetno je bilo pa drugačno. Zakaj tega ne povem? Ne morem. Izvolite, več je replik. Jaz mislim, da mislim, da gospod Anderlič popravite. Bog ne de, da bi se jaz narčeval v zakonodajno-pravne službe, kot ste rekli. Na začetku je tako zgledal. Ne. Jaz se kvečem lahko narčujem iz samega sebe, ker je pošteno. Res ne vem, kaj ta pojem pomeni. Tudi kolegi iz zakonodajno-pravne službe tega ne vejo. Jaz jih zelo spoštujem in kadar sem v dvomi, spoštujem njihovo mnenje, vedno. In ga skušam spoštovati. To je prvo. In drugo, lejte, že spet. Zakaj ne sme biti Radio Televizija Slovenija kot en največjih javnih servizov, javni zavod? Samo to. Dobro, mogoče, če izvolite. Točno to bi želel odgovoriti. Pa, gospa Franca, pa... Lahko da se vam zdi, da zdajšnji javni zavod v tej obliki zagotavlja vsem potrebam javnega interesa, meni se ne. Jaz pogrešam kakšne oddaje o džezu, recimo na televiziji, pa kakšni drugi zvrsti glasbe, pa mogoče se v tem slu strinjava, pa še kaj bi se našlo najbrž, da veliko nas je, vsak od nas bi imel najbrž, da kakšno pripombo na ta program, kaj da tam noter manjka. To, kar pa vi govorite o javnem zavodu, ne, in o tem, zakaj ne more biti tam zaposleni javni uslužbenci, s tem je pa tako, ne. Vaši kolegi, s katerimi ste skupaj predlagali ta referendum iz SDS-a, so leta 2002, ne vem, če ste bili vi takrat že poslanci, sam nisem bil, pa berem to, kar je bilo pač v magnetogramu zabeleženo, rekli takole, ne, ob amandmaju stranke mladih na zakon o sistemu plač v javnem sektorju, v tretjem branju na 17. izredni seji 26. aprila 2002, je naš kolega skupen Janez Janša jasno rekel, novinari niso več družbeno-politični delavci. Kasneje je pol to utemeljeval, novinarstvo ne spada v to kategorijo, novinari niso funkcionari, niso javni službenci, niso družbeno-politični delavci, na javni televiziji pač ne. Kolega Viza ga je podprl in SDS je takrat podprla amandma stranke mladih in jasno je, zakaj je temu tako. Ne moramo seveda pustiti, da bodo novinari pisali o politiki, ob tem pa bili kot javni uslužbenci odvisni pravzaprav od vlade. Ne? In jim bo vlada lahko na tak ali uni način. To bi pa bilo to vpletanje politike, ki ste ga prej očita, ne, to bi pa bila politizacija novinarskega poklica pravzaprav ceha kot takega in res televizije. Tako da je jasno, to javni zavod biti ne more. Ko pa smo že pri tej definiciji, ki gre težko z jezika marsikomu, ker je dolga, sem pa prepričan, da tudi drugi člen zakona, ki ustanavlja Slovensko akademijo znanosti in umetnosti, je podoben in bi nam šel težko z jezika, pa ta, ki ustanavlja Zavod za pokojninsko in invalidsko zavarovanje, Zavod za zdravstveno zavarovanje, vse to so osebe javnega prava, ki so sui generis, če hočete, so pa vse to zelo pomembne inštitucije, ki so konec koncev del te države in njenega ustroja in zato si morda tudi zaslužijo posebno pozornost, poseben zakon in očitno tudi več, vsake toliko časa referendum in veliko pozornost publike in če gremo po vrsti, mislim, da nam zopet zameša gospa Franca, pa gospod Potrč, pa gospod Irgo, pa gospa Franca bi jo sprašal, vendar le to je neka novost oziroma vsaj tudi pri nekaterih kritikih sem slišal, da podpirajo to osebno odgovornost, to se pravi uprave in pa nadzornega sveta. Torej, ta nova oblika in seveda, če ne vemo, kateri zakon se bo kdaj uporabljal, čeprav v zakonu piše, naj bi se uporabljala odgovornost kot za delniške družbe v smislu odgovornosti uprave nadzornega sveta in članov programskega sveta, je to vseeno postavljeno pod dvom, ali bo to dejansko tako s to novo obliko. Naj povem, da ministrica Krepsova je obljubila pred letom pa pol, da bo novelirala zakon o javnih zavodih, kjer ne bi se tudi te novitete upeljale na vso področje javnih zavodov, ne samo na RTV, ki je sedaj unikum. Ne? Torej, tukaj mislim, da ponovno poudarjam, da ta zakon prehiteva sistemske ureditve. Drugače pa vemo, kako je v Sloveniji z osebno odgovornostjo. Ne?
Jaz sem najbrž edina nadzornica, ki sem v tem trenutku tožena strani Luke Koper za 19,6 milijonov evrov. Ne? In mislim, da sem res edina, da pa lahko pokažem s prstom na milijonsko nagrado v NLB-ju, na dogodke v Novi KBM in tako naprej. In tam odgovornosti ni, pa velja zakon o ZGD-ju, kjer je jasno izražena odgovornost v delniških družbah ali v drugih DOO-jih. Torej, vprašanje je, lahko urejamo, praksa je povsem druga. Dobro, jaz se oprečujem, samo kratko pauzo naredimo, pogledamo oglasa in nadaljujemo po vrstnem redu, tako kot smo naprej določili. Ponovno pozdravljeni v oddaji Vroči stol, nadaljujemo z replikami. Mislim, da je gospod Potrč zdaj na vrsti. Ne? Pred parimi dnevi so imeli strokovnjaki za RTV, za javno in komercialno RTV razgovor, in v tem razgovoru nihče ob polovici in naprej ni več rekel, da nov zakon o RTV-ju prinaša nejasnosti glede statusa in glede finančnega položaja. Tako da to je en bavbav, ki ga ustvarjate, ne vem zakaj. Drugo, možno je k zakonu pristopa tako, vse se ne bo uresničil in bo takšen kot je mnogi drugi, ali se bo pa treba potruditi, da bi ga enkrat uresničili. In to je zavod javnega prava, kar pomeni, da je javni, ker ustvarja javno radio televizijo, ima pa tudi komercialni del in v tem delu za njega veljajo določbe zakona o gospodarskih družbah posebej, tudi uspešno poslovanje in posebej tudi odgovornost uprave za to, da bo ta del dobro posloval. In najbrž bodo s tem gledalki in gledalci bolj zadovoljni, kot če bi imeli vse skupaj v javnem zavodu, brez vsake odgovornosti, veliko stroškov, veliko prispevkov bi morali plačevati s programom, bi bili pa še manj zadovoljni kot zdaj. Dajmo se potruditi, ta zakon možnosti za boljši program daje, tudi za bolj samostojno in neodvisno delo novinarjev, ne samo informativnih, tudi kulturnih, izobraževalnih vsebin, zgodovine in podobnega. In tu je najbrž tisto, kar bi morali stremeti, da bi dosegli z javno radio televizijo. Poglejte, gospod Potrč, samo to, že prej je bilo omenjeno, zakon ni tisti, ki dela program ali pa celo dober program. Program delajo ljudje. Ampak pogoje ustvarjajo. Seveda, in sej tukaj želim povedati naslednje, da ukolikor bomo pristajali na to, da se ohrani takšna statusna oblika, kot ste jo vi zapisali v tem zakonu, oziroma ministrica Širca, potem bomo imeli velike težave s prepoznavanjem dobrega programa. Tukaj jaz vidim težave. Jaz sama sem... A mi povejte zakaj? Res dajte mi razložiti. Sem vam že prej razložila in še enkrat bom povedala. Mi imamo ne, pa zakaj ne bomo imeli dobrega programa? A smem izvolite. Dokončati? Ja, jaz ali ne smem? Izvolite. Poglejte, na eni strani imamo pol javni zavod bomo imeli, je tako? Na drugi strani bomo imeli pol gospodarsko družbo. In kaj to pomeni? Tržni del je tisti, ki spada pod gospodarsko družbo, kar pomeni, da bo delal na tem, da bo pridobil čim več komercialnih vsebin. Ne sme zato... več kot pol. Ne sme ne. Več kot pol. Ampak bo, gospod Potrč, to vam pa jaz povem zaradi tega, ker je vsak, ki želi pripeljati dodaten dobiček v neko hišo. Vse to je namen tega zakona. Potem bo ustvarjal komercialne vsebine. Da mora biti najmanj polovico programa javnega. Piše to v zakonu. Piše. Ja ali ne. Nočete povedati, ker piše. In piše tudi, da če ne bo uprava zagotovila, da bo več kot polovico celega programa javnega, da bo za to materialno odgovarjala. To je v redu, gospod Potrč. Ampak potem mi pa odgovorite samo na to preprosto vprašanje. Že cel mesec, odkar traja ta razprava o RTV-ju, pa že prej, se predvsem tisti, ki delajo v tej hiši, ukvarjajo z lastnim strahom, kaj se bo zgodilo, ko pride do te statusnega preoblikovanja. Zakaj ministrica Širca v celem mesecu dni ni uspela prepričati teh ljudi, da je to dobro za njih, koristno in da je to dobro tudi za državljanke in državljane Republike Slovenije. Žal, mene ni prepričala, tudi njih ni. Jaz sem se z njimi pogovarjala, imam stike s temi ljudmi in vem, da imajo upravičen strah pred tem. Izvolite. To se je pokazalo tudi nazadnje v oddaji s strokovnjaki na nacionalni televiziji, kjer je bilo to jasno izpostavljeno. Dobro, to izvolite, se meni izvolite. Aktiv novinar je v televiziji, aktiv novinar je v radiju in še kdo drug je jasno podprl ta zakon, ker je mnogo boljši kot zdajšnji. Če vas je pa tako strašno skrbela ta komercializacija, če se vam res zdi, da bo komercialni del
zasedel več kot polovico programa, zasedel mi pa. Povejte, koliko programa zdaj zaseda komercialni program? A so ločnice narejene? A sploh mi to vemo? Ali nas lepo kuha zdajšen Grimsov zakon, ko žabe, ki ne vejo, kdaj je voda vroča in koliko, kdaj za stopinjo bolj vroča postane in se bomo skuhali do konca in ko bo čisto vse komercialno, nam bo čisto vse gladko vse eno. Gledajte, jaz na to absolutno ne moram pristati. Ne morete povedati, da teh ločnic zdaj ni in se te stvari že zdaj mešajo. Če vi dovolite, da zdaj pa jaz morda povem do konca. Ne. In ni res, ker trdite, ne, da ministrica ni znala prepričati. Seveda je in so to tudi jasno povedali. Zdaj stvari niso jasne in ločene in skrbi vas, da bi postale. Potem mi pa tako povejte, a se vam zdi, da pa zdajšen Grimsov zakon pa vse te strahove vaše, ki ste jih tukaj izrazili, preprečuje? Kje pa? Ravno ta jih omogoča. In ko smo bili pri tem programu, dober zakon omogoča programi, pa povejte, priročna manipulacija, gospod Rože, ampak vse prihajate iz stranke zares. Ja, in kaj to pomeni, če prihajam iz stranke zares, da se dan in noč trudim sam, kaj počnem dan in noč? Mi pa vi povejte, no. Jaz imam tri otroke, pa še kakšne druge obveznosti, mi pa vi povejte, čim se imam jaz čas cele dneve ukvarjati. Samo s tem, kako bom privatiziral televizijo. Lepo vas prosim. Jaz ne vem, s čim se vi cele dneve ukvarjate, lahko vas ljudje pogledajo, pa si sami ustvarijo svoje mnenje. Jaz bom rajši o argumentih govoril in tukaj sem prepričan, da jih imam. Ne. Vam ni do drugega, kot da brante zakon, ki ga je vaš poslanski kolega spisal in ki, oprostite, ni dober in to ljudje lahko vidijo tudi na svojih malih ekranih. Gospod Andrič. Uslužbenci na javnem zavodu RTV-ja so želeli, da ne bodo več javni uslužbenci. In to je bila pripomba, ko je prejšnji zakon prejemal. In to je dejstvo in sedaj se jim ta želja uresničuje, s tem, da se na drugi strani zagotavlja status do izpogajanja novih pogodb in novega statusa neokrnen. Sindikata in uprave. Tako da je to treba zelo jasno povedati. Nikomor se ne bo skrivil las na glavi. Zaradi spremembe zakona. Tako je zapisano in tako mora tudi biti. Zato bo... Ja, to je drugo, kaj vi mislite, kaj bo z zapisanim. Dejstvo je, da bomo imeli svet, da bomo imeli nadzorni organ in bomo imeli upravo, ki bo na pregleden način lahko po tem zakonu upravljala. In še enkrat, treba je povedati, da državljani in državljanke plačujejo RTV prispevek skozi naročnino na elektriko in si zaslužijo program, ki bo informativno objektiven, ki bo kulturno na visokem nivoju, ki bo izobraževalen in tako naprej. In tukaj so vsi mehanizmi narejeni tako, da to lahko zagotovimo. In za to gre. Gospod Barović, če vas vprašam tako direkt, kaj se brani stari zakon ali se branijo ti ljudje, ki so zdaj trenutno na televiziji? Ne, brani se nedodelan nov zakon, nejasen nov zakon. Vam bom dal eklektanten in to zelo mazan primer. Po zdaj veljavnem zakonu država plačuje eno od dveh televizij, ki se ukvarjata z manjšinami. Televizija Koper. Slovenska nacionalna stranka je pred 6, 5, 4 vsako leto opozorila. Slovenija plačuje slovenski program v zgolj in samo italijanskem jeziku, tudi toliko nismo Slovenci vredni, da bi bili slovenski podnapisi. Po novem zakonu, jasno piše, bo prav tako televizija Koper, ki bo prav tako delala v italijanskem programu, ki bo prav tako delala brez slovenskih podnapisov. S temi pa povejte, kaj je novi zakon več vredno od starega? Nič. Norce se delajo iz Slovencev po starem in po novem zakonu. Tipičen primer, kaj zakon rešuje. Nič. Pa je bistveno vprašanje to. Gospa, izvolite. Bi dodala samo dve nedodelanosti, bi nadaljevala to, kar je gospod Barović zdaj povedal. Poglejte, opredelitev glede poskusnih storitev in opredelitev v zakonu glede novih storitev. Stvari so nedorečene. Prvič, katere so te storitve, kakšne vrednosti, kdo odgovarja za neuspele poskuse. Niti to ne opredeljuje, kdo je zainteresirana javnost, ki za nove storitve, ko se jo povpraša, kaj meni o tem, pove. To je nedodelanost. V tem je zakon slab. Izvolite. Dve stvari pa ne ureja. Prvič, izrecno daje to možnost in to, kako bi rekel,
šteje za korisno in drugo, svet RTV-a bo tisti, ki bo o tem odločal. Na podlagi predloga, ki ga bo dobil od uprave, ki upravlja zavod. Ni odgovornosti tukaj. Stvari, denar bo tekal. Sveda, ampak odgovorna, odgovorna bo uprava, ki je to predlagala. Te stvari so zapisane v zakonu. In nič se ne bo zgodilo. Ampak uprava je zdaj odgovorna po zakonu o gospodarskih družbah. Osebna in vi se jezite, ker bo odgovorna kot po zakonu o gospodarskih družbah. Nedodelan člen. In pravite, nič se ne bo zgodilo. Člen je potrebno zdaj dodelati. Zdaj se odločiti za eno ali za drugo. Dodelati je potrebno, absolutno. Zdaj je pa dober člen, ok? Govorimo o novem zakonu. Sej najbrž imate prav, vse v členih ne piše. Samo istočasno, kot pravite, da vse ne piše, vsi govorite, vsega ne more rešiti zakon. In jaz se strinjam z vami, ne more vsega rešiti zakon. Glede. Kaj bo še najbrž rešila praksa? Upamo, da dobra. Konstituiranje nadzornega sveta in programskega sveta takrat že, ko je samo 3/4 članov sveta že imenovanih. Torej, to se mi zdi zelo nedemokratično, da vsi člani niso imenovani, da se skliče prva konstitutivna seja in da imajo vsi prvico izvoliti podpredsednike, namestnike in tako naprej. Ko je 3/4 članov, se to že lahko pravi. To je zame nepojmljivo. Zdaj, to piše v zakonu. Zdaj, veste, različen sistem volitev imenovanja je in če bi čakali na zadnjega, bi se lahko zgodilo, da bi imeli dobro. Nekaj in imajo časa. Vsi enake prvice, da volijo predsednika ali da so izvoljeni za podpredsednika ali drugo funkcijo. Če pa niso zraven, je postopek opravljen, pa to ni demokratično. Dobro, vsi državljani imajo enako pravico izvrševati svojo voljo na lokalnih volitvah. S tem, da v Kopru, v občini, odkoder vi prihajate, bodo pač to morali zaradi okoliščin storiti malo kasneje, kot smo to počeli vsi ostali. Ampak bodo vsi prišli na vrsto. Ampak bomo vsi imeli hkrati pravico. Tukaj so pa izločeni. Zdaj, niso izločeni, so? Bodo, ne, ker se bodo, ko se bodo vsi konstituirali, lahko o tem odločal še enkrat, ne. Ampak če se, če se vrnemo zdaj na začetek, če se vrnemo na ker smo že počasi se bližamo koncu daje, ampak če se vrnemo na začetek, zdaj prej ste govorili o teh novinarskih združenjih, pa mi mogoče vas gospod Rože prašal, ne, zdaj Kršinar govori o da novinarjem grozi oranžni cunami, gospod Repovž iz drugega združenja pa pravi zakon RTV pripira vrata politike, ne. Kršinar, mislite, katerega najbrž jih je več? Igor Kršinar. Igor Kršinar. Aha. Predsednik združenja. Ja, mislim, se mi zdi, da je tudi to lastnost novinarja, da je natančen. Ne. Ja, jaz verjamem, da gospod Kršinar to misli. Sej, nisem razumel vprašanja. Ne. Ne, mislim, pač to je bilo prej v podtonu. Mislim, da čutite, gospe Erglove, da očita, da se bo pač neka... Lejte, jaz vem, pa tudi gledalci se spomnijo, koliko novinark in novinarjev je zapustil preteklih 4-5 letih informativni program Televizije Slovenija. Vi ste med njimi, ne? No, niste pa edini, ne? Mislim, da jih je 15-20 imen takih, ne? Lahko se sicer vzamem papir, vam pa preberem, pa tako naprej, ne? Zdaj, ti, ki so ostali, ne? Podpirajo vsebino tega zakona. Ne? Meni je žal, da pač tudi tisti, ki so šli, upam, da bodo zdaj prišli kakšni nazaj. Ne? In to so zame mislite, relevantna mnenja. Mislite, podpirajo tudi politično opcijo, ki je imenovala ta zakon? Ali kaj hočete? Ja, to mi pa vi povejte, zakaj ste šli vi z RTV Slovenija. Zato, ker ne podpirate politične opcije, ki je bila takrat na oblasti, ko ste višli iz televizije, ali kaj? Sem vas pravil za drego, se upravičujem. Ne, niste me spravili za drego, ko se sploh ne lahko se o tem pogovarjamo. Mislim, začnemo. To je en vroči stol, lahko še o tem organiziramo, ampak predlagam, da ostanemo pri zakonu. Ne. Mislim, veste, ne bi osebnih zadev vnašal v to razpravo. To je eden od strahov, ki ga zavestno lansira opozicija za to, da bi bila proti zakonu. In drugi to strah, ki je na tem prisoten, govori se o seznamih. Jaz sem res govorila. Gospa Irglova, kolegi naši poslanci pravijo tudi iz vaše strani nasproti nam, da imamo sezname že, kdo bo stavljen. In ko smo vprašali, kje so ti seznami? Da so napisani, lahko so samo v glavah, gospod Potrč. Ja. To je dovolj, veste, da se ljudi zamenja. Navadno. To iz lastnih izkušenj govorite, iz mojih res nekaj, ne, mi zamenjali nismo. To absolutno ne drži, gospod Potrč. No. Meni težko to očitate. Ne, glejte, ja, vi ste meni. Se na televiziji govorim na splošno, ne konkretno za vas. Na televiziji imamo drug problem, da pravzaprav takrat, ko rečemo, ne bo več politike, en del teh tako ali tako hoče biti všečen samo eni politiki. In je tudi producera, in politiko producera v nekaterih informativnih oddajah z nekaterimi tendencioznimi zadevami, ki jih vi najbrž odobravate,
ker so vam povšeči. Ampak oni se najbrž, oni se najbrž čutijo, da morajo biti pripadni neki opciji in zagovarjati obstoječe stanje, status quo, zato da, ko bo prišlo do spremembe, da slučajno ne bi zgrešili orientacijo. In to je ključen problem pri delanju programa, predvsem informativnega ni na, res, na televiziji. Andrlič, in mi vso politiko lahko naženemo ven, ampak na tej strani pa tega in se vračam k vaši tezi, da program delajo ljudje, da bojo delali naprej na tak način. Res je. In zato, program delajo ljudje. Zato seveda je treba pustiti tem zavodu ali organizaciji sui generis, kakorkoli se bo že to imenovalo, nekako se bo imenovalo, ampak upam, da bo narejeno tako, da bodo programske vsebine pregledne in je bodo delali novinari in ustvarjalci oddaj neodvisno in v dobrobit slovenskim gledalcem in gledalkam in da bo na drugi strani poslovanje po katerikoli že obliki odgovorno, transparentno in da bomo na koncu tisti denar, ki ga bomo zbrali ali skozi RTV prispevek, ali skozi komercialni del, ali še s kakšnimi drugimi veri, ki so mogoči od gospodarjenja in tako naprej, da bomo iz tega celotnega denarja naredili program, ki bo boljši. Če bo pa kdo plačan za to, ker je naredil dobro na tej televiziji, bolje, prav, in jaz se s tem strinjam, mora biti dobro, mora biti nagrajeno, iz katerih koli virov, sveda mora biti primerljivo z vsemi ostalimi. Iz javnih ne more biti. Se razume, tudi tisti, ki dela v javnem programu za javni denar, mora biti plačan pošteno. Za dobro delo mora biti pošteno plačan v okviru zakonodaje, ki ureja tudi nagrajevanje ali plačilo, kakorkoli že. Gospod Andrlič, poslanstvo in delo novinarja je, da je objektiven, da objektivno poroča in absolutno, da seveda je nepristranski in da upošteva vsa mnenja, kolikor se da. Ampak jaz imam vedno občutek, ko poslušam politike iz levice, da je največji problem prav pri objektivnih novinarjih. Pri objektivnih kateri novinarjih imate vi težave. Kateri so po vašem mnenju objektivni, če vi to znate našteti? Poglejte, jaz ne znam. Poglejte, jaz bom tako povedala. Mogoče vem, da boste takoj skočili v zrak, da to ne drži, da smo si spet to zmislili, ne vem kaj, ampak kolikor jaz vem, so na komercialni televiziji Pop TV ukinili oddajo Trenja z Urošom Slakom zaradi navodil, ki so prihajala iz oranžne stranke Zares. In ne zaradi tega, ker bi ta oddaja imela zmanjšano gledanost, ampak isključno zaradi tega, ker ni bila po voli politični opciji. In tukaj je velik problem. Ampak in jaz zdaj se govorimo bojim, o javnem servisu, to hočem ne o povedati. In zdaj to predstavljam na javni zavod RTV. Jaz se bojim, da boste preko tega zakona, seveda na subtilen način, to pa znate, upeljali na način v to hišo tak način, da bodo tisti novinari, ki so kritični do te oblasti in tisti novinari, ki tudi govorijo o napakah te vlade, pač prerasporejeni nekam, kjer se jih ne bo slišalo. V imenu oranžne stranke rečne. Jaz verjamem, kolegica Irglova, da bi bilo vam najbolj enostavno verjeti, da je vse to, kar govorite, resnica. Ne? Mislim, najbolj enostavno vam je verjeti, ne, da seveda v Zaresu smo neka povampirjena, čudna bitja, ne, pol tajkuni, pol krvosesi, jaz ne vem, kakšne absolutno to trdite in če mi zdaj trdite, da tega ne trdite, lažete. Mislim, to počnete, pač ta mandat to počnete, ne, v zadnjem času pa še toliko bolj. Zdi se vam, da je to popolnoma enostavno reči in da bodo seveda ljudje takoj verjeli, ker da če boš nekomu rekel, da je v Zaresu, da je to psovka, jaz sem na to ponosen in bom na to ostal. Jaz vem, kaj počnemo v stranki, vem, da delamo dobro, vem, kaj dela kulturna ministrica in jaz v ta zakon zaupam in ga zagovarjam. Z argumenti ga zagovarjam. Vem pa tudi, da recimo kakšni drugi novinari in pa recimo uredniki ali pa recimo prejšnji predsednik vlade, ko si je on zaželel, da bomo na slovenski javni televiziji gledali oddajo Resnica o Patriji, smo jo pa gledali. On si je zaželel mimo velikih programskih in uredniških in takih. Seveda, interes javnosti je bil velik in jaz sem vesel, da smo jo videli, ker smo si ustvarjali svoje mnenje in so zaradi tega tudi danes stvari takšne, kot so in mogoče bodo bodoče še boljše. Vem tudi, da je recimo direktor radija ravno zaradi tega uravnoteževanja, ne,
rekel, da pač bo sestava gostov v neki oddaji drugačna, še en član SDS-a bo not prišel, zato da bo uravnoteženo. Vem, da je minister Rupel pogojeval svoj prihod v studio nacionalne televizije s tem, da nekoga drugega tam noter ne bo. Kaj pa je to, če to ni vpliv, kaj pa je to, če to ni izsiljevanje politično in tako naprej. Ne projekcirajte stvari, ki jih člani vaše stranke počno na člane moje stranke. Jaz sicer hočem ostati neutralen v tej debati, ampak tudi na nacionalni televiziji je bila ukinjena, recimo ta oddaja, v kateri smo nocoj. No, mislim, potem smo. Ena. Izvolite. Objektivno. Da boste rekli, da smo bili zaresovci, zato krivi. A smo bili? Nismo bili. No, evo, vredo. Ne poznamo zadnje. Ne boste skušali. Izvolite. Samo še to, mogoče samo kratko repliko. Sej ne bom naštevala vseh političnih vstopov, bom rekla, v RTV hišo, ki so si jih dovolili v letih levice. Andrej Štajerski, vaš minister, ki je klical v kontaktno oddajo na radio. Mislim, jaz težko govorim, če gospod Rožej se ne vsaj malce pomiri. Izvolite. Resnično, ker jaz mislim, da lahko vsi dostojno odgovorimo na določene vprašanja v tej oddaji. Zato smo tukaj in ni treba, da se med sabo na takšen način spopadamo. Gospod Rožej, jaz pač imam tak občutek, tako kot vi lahko govorite o določenih zadevah, lahko tudi sama povem svoje mnenje. In dejstvo je, da oddaje Tren na komercialni televiziji niso ukinili zato, ker bi jim padala gledanost, ampak zato, ker je nekdo iz oranžne stranke Zares. Menda pa je, vi to veste, ali kaj? O čem vi govorite? A jaz trdim za vsakega iz vaše stranke, da ste vsi trgovci z orožjem? Poglejte, ne trdim, zato ker ne vem, da je to res. In sem prepričan, da za vse to najbrž da ne velja. Mogoče poglejte, kažem, jaz ne? Lahko te stvari povem in imam pravico povedati. Ker če jih ne morete argumentirati, je tudi slabo, da jih govorite. Resnično. Ker če stvari ne temelijo na resnici, potem jaz ne vem, zakaj bi se morali izrekati. Ne? Izvolite, potem mi povejte, zakaj so bila trenutki. Jaz pa tega ne vem. Kako ne pa jaz to vem? Zakaj bi očekujete? Verjamem, da vam niso povedali. Javni zavod je radio, televizija. Objektivnost informativnega programa, ki je sestavni del, že spet povem, objektivnosti ne bo rešil ne star, ne nov zakon. Veste, kaj je objektivnost? To, da tisti človek, ne bom rekel novinar, ki se ukvarja, ki dela v javnem zavodu, takrat, ko nekaj naredi, pomisli, kaj s tem naredi. Ali želi povedati javnosti tisto, kar javnosti gre. Če pa se bo vprašal, kako lahko, kot so zdajle primeri, prizadene od zadnji človeka, primeri, da so zadnje čase gledamo, kako se tam krega zaradi 3 let stare hčerke in takšnih umazanih stvari, tako brezčutnega dela nekaterih novinarjev, ne bo rešil ne več nov zakon, ne star zakon. Ne? In odgovor, edino, če dajemo primer informativni program, dva bom povdaril, najbolj objektivni, vsekakor dam roko v ogen, da dokažem, je informativni program Radija Slovenije in zdaj pa malo heca, pa malo res, ne? Depolitizacijo je edini, ki je omogočil tretji program televizije Slovenija, ker se nihče od nas ne more reči, jaz sem toliko pameten govoril, pa nisem nič na televiziji, to je zato, ker je, ne vem, ta tsunami rekel, pa on rekel. Pa še tretji program, hvala Bogu, da ga imamo. Izvolite. Tretji, izvolite. Končam. Takšne laži so pa prepoceni. Prvič povejte, da tretji program je bil uveden, ko je bil predsednik državnega zbora Borut Pahor in tekst, ki je zdaj zapisan v zakonu, je formulirala moja stranka, jaz osebno in sem doživel od vas in od vaših ljudi pohvalo, da je zdaj končno to jasno napisano. To se strinjam, gospod Potrč, jaz govorim o nadaljevanju. Gospod Potrč, jaz govorim o nadaljevanju, da ste želeli preurediti tretji program na način, da bi to šlo pod državni zbor. Ne, ni bilo nadaljevanja, je vsebina zakona. Gospod Potrč, to je resnica, kar sem zdaj povedala in ne mi potikati tega. Ne pa gospod Barovič povedi. Tretji program je najbolj depolitiziral politiko. Zakaj? Zato, ker smo mi zadovoljni, ker se vidimo in zato, ker so najbrže tudi gledalci in poslušalci zadovoljni, ker vidijo in slišijo, kaj mi počnemo. Ja, pa živa slika je pa živ govor. Takšni smo. Kada smo slabi, smo takšni. Pravim, zato je to en najbolj depolitiziral. Zato pa je zelo poceni, kada nekdo govori, da smo ga hoteli ukiniti, veste.
Izvolite, izvolite, gospod Rožek. Barvič je dober, dober primer podal o teh usodah, otroških usodah, ki so tudi na javni televiziji, znajo biti prikažene brezčutno in tako naprej. Ne. In o tem ravno govorimo zagovorniki tega zakona, da smo se v tokom teh 3, 4, 5 let, ko je ne samo javna televizija, vse televizije, ne, so na nek način bolj senzacionalistično zastavile poročanje, če dovolite, kolegice in kolegi, da smo skratka zgubili en prav občutek, kaj je tisto javno, kaj je tisto, kar je v nam interesu, kaj je tisto, kar bi mi v resnici radi gledali, ne pa kaj je tisto, kar drugi mislijo, da bi mi radi gledali. In ena od stvari, ki jo, to imate prav, novinari se morajo sami naučiti, kdaj in kje in kakšne so te meje, ne? In zato sem jaz tudi vam rekel, gospa Irglova, da seveda, če nekaj ne temelji na resnici, potem se ne sme izrekati. Sej novinari tudi to vedo, če ne preverijo tiste svoje, zakaj, kako in tako naprej, ne? Postulate temeljne pol ne smejo pričakovati, da bodo konc koncu deležni spoštovanja. Če svojih osnovnih stvari niso opravili. Tisto, kar pa ta zakon lahko naredi, je pa, da recimo spremeni možnost, da se recimo na začetku odmevov, na začetku dnevnika reklamira pirotehnika. In tega smo bili deležni, recimo. In na takih malenkostih je treba biti pozoren. In tukaj je treba ločiti javno in komercialno. Dobro. Komercialne so petarde, dnevnik je pa v javnem interesu. Skupaj pa to ne gre. In zaradi tega je treba iti na referendum in potrditi ta zakon. Mogoče še samo... Za ključno besedo, na kratko, če lahko samo zagovornike pa... Mislim, zagovornike zakona in nasprotnike, samo v bistvu v dveh stavkih, če lahko, zakaj po vašem morajo iti ljudje na referendum in podpreti ta zakon oziroma zavrniti? Če lahko na kratko povrsti, sam gospod Barovič pa... Čisto enostavno. Morajo je zato, ker smo mi politiki nerazumni, ne najdemo skupnega jezika, ker ne znamo počakati pol leta, ampak ne zato, da bi šli aprila na referendum, ampak zakon zadržati pol leta in najti skupaj s strokovnjaki, ki so ali niso, delali skupni jezik, skupne vsebine, s katerim bi se vsi strinjali. Zato morajo iti ljudje. Javni zakon in če je javni servis, je seveda javnost tista, ki naj odloči tako pomembni vsebini, ki pa jo zanima, ali bo naročnina dražja ali ne bo, in zahteva vsak svoj dober program. To je pa tudi vse, kar želijo. Tega pa zakon, po mojem mnenju in po mnenju Slovenske nacionalne stranke, ne nov zakon, niti star zakon, niti predstar zakon, ne bosta rešila. Rešili ga bodo samo ljudje, ki tam delajo, če bodo zadovoljni in imeli pogoje za delo. Izvolite, gospa Franc. Slovenski ljudski stranki naprošamo volivke in volivce, da se udeležijo referenduma, da glasujejo proti, kajti zakon je prehitro prišel na plano, prehiteva po levi, potrebna je sistemska zakonodaja, zakon je nedodelan, dopušča zadolževanje, dopušča tudi do 10% višjo naročnino in ne zagotavlja novega programa, kakovostnega programa, ki si ga želijo, in tudi ne zagotavlja, da bojo njihove pripombe in njihove pritožbe na kvaliteto programov bile upoštevane in da bo program boljši za to, kar tudi plačujejo. Dobro, gospa Irglova, pa gremo. Tudi jaz pozivam volivke in volivce oziroma državljanke in državljane Republike Slovenije, da 12. decembra odidejo na volišča in glasujejo proti zakonu o RTV, to pa zaradi tega, ker morajo biti proti politizaciji, proti komercializaciji in tudi proti tajkunizaciji RTV-ja, kar omogoča ta zakon. Gospod Rože, izvolite. Jaz mislim, da je treba iti na ta referendum prvi vrsti zato, da bomo konc koncu tudi dežurnim sklicateljem referendumov dali vedeti, ne, da je čist za vsako malenkost, da ni treba klicati na referendum. Jaz bi seveda vse tudi prosil, da se poglobijo vsebino in kolikor se pač to da, prisluhnejo mnenje strokovnjakov, ki so ta zakon pomagali pripraviti, ga podpirajo mnenju tistih, ki jih ta zakon zadeva, skratka novinarjev radija, novinarjev televizije, da bodo na ta način za svoj denar lahko dobili tisto, kar želijo, ker zakon je tak, ki to omogoča, preprečuje politizacijo, zmanjšuje vpliv politike na vodilne kadre in jasno ločuje med komercialnim in javnim in seveda zagotavlja ljudem za njihov denar mnogo več kot prejšnji zakon. Jaz pa bi si ne želel, da bi bil razpis referenduma strani njegovih predlagateljev pač ta manever branjenja prejšnjega Grimsovega zakona, za katerega dolg niti nismo vedeli, kdo je njegov avtor in ki je bil po mojem skromnem mnenju zaradi tega tudi po pomoti potrjen in verjamem, da ni zadostil pričakovanjem. Gospod Potrč, izvolite. Zakon je bil pripravljen nekaj mesecev. Sodelovala je stroka, sodelovali so novinarji.
Tudi ob zadnjih redakcijah zakona so se našli uskladitve za mnoga vprašanja, ne pa za vsako. In mi imamo parlamentarno demokracijo, pa ne sprejmemo, da je na koncu pač potrebno z večino odločati tudi, kadar ni možen konsenz vseh. Jaz prosim in pozivam državljanke in državljanje naj gredo na referendum, čeprav moram reči, da koalicijske stranke sproti ob tem postavljajo tudi vprašanje, ali imamo referendumsko zakonodajo pametno urejeno in prvi odziv smo že dobili, 75% ljudi je rekel, da je referendumov preveč, ampak tega imamo, bil je zakonito razpisan, opozicija ga je zahtevala, da bi branila zakon, po katerem je lahko uveljavljala svoje politične interese, mi pa pravimo prite voljivke in voljivci na referendum, da bomo lahko to stanje spremenili in sprejeli oziroma uveljavili boljši zakon. Izvolite, gospod Andrej. Referendum je nepotreben, zato ker preprečuje izboljšavo stanja na nekem področju, ki se mu reče javna radio, televizija in pravico državljanov in državljank do boljšega programa, ki ga tudi sami plačujejo preko RTV prispevka. Dejstvo je, da referendum je in zato je pač treba iti in zakon podpreti, zato da bomo naredili korak naprej k boljši televiziji, k boljšemu radiju, k boljšemu programu, k preglednejšemu porabljanju javnega denarja in tistega, ki bo dosežen skozi komercialno dejavnost in verjamemo, da samo s tem, ko bodo tisti, ki program sprejemajo, rekli, kakšnega si želijo in to je boljšega na referendumu za zakon, bo tudi sprememba na bolje. Dobro, jaz se vam zahvaljujem za sodelovanje na celšnji oddaji Vroči stol. Vam, spoštovane gledalke in gledalci, pa hvala za pozornost in lahko noč.